Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli še enkrat, dragi prijatelji, tokrat brez kitare v roki. Hvala najprej za tak lep, čudovit uvod v ta dan, ki se ponovadi, kadar se s pesmijo začne, neverjetno lepo tudi nadaljuje. Tako da mi je v veselje, da na en tak čudovit, miren ali pa drugačen način začenjate jutra, ki to več niti niso. Zdaj je že nekaj pozno jutro ali pa že zgodno dopoldne. Bi pa danes, ko imamo tako lepo priložnost soboto posvetiti stvarem, ki jih počnemo resnično radi, rad namenil tem, da se dotaknem par zadev, ki so priporočene v učenjih modrosti, glede tega, kako se na fin, optimalen način organizirati, še posebej, kar se tiče enega takega zdravega, lepega ravnovesja v življenju, in pa kako delati z umom, da bomo lahko imeli na prave vsebine osredotočenega, jasnega in pa mirnega. Zato bomo tudi tako kot ostala jutra, nedavnih par tednov beremo, tudi danes par stvari iz Bhagavad Gita, kakršne je prebral. Včeraj je lekcijo imel Aleksander Hakimov, tako da bom danes predaval tam, kjer je on finiširal. Se pravi, to je ta knjigica, Bhagavad Gita, kakršne je. In pa začeli bomo z verzom 6.16 smo včeraj začeli. To je šesto poglavje, ki pa govori o jogi. Joga pomeni pa ravnovesje v prevodu isto. Ravnovesje, balans, povezava, povezanost. In pravi tak, o Arjuna, tukaj Krišna Arjuni govori. Gre za pogovor dveh prijateljev, ki diskusirata o v enem ključnem trenutku, ki je zna biti mogoče malo soroden tudi časom, v katerih smo se znašli. Se pravi, v enem momentu, ko gre za na nek način bitko s samim seboj. Se pravi, ali boš podlegel pritisku okolice, ali boš znal v vsaki dani situaciji se na zdrav, lep način organizirati. Organsko organizirati. Zdravo. In prav takole. Arjuna, človek ne more postati jogi, če je preveč ali premalo. Če spi preveč ali pa če ne spi dovolj. Hrana in pa spanje sta dve izrazito važni, hkrati dve zelo osebni zadevi, ki verjamem, da dan danes imamo precej narobe stvari začrtane na teh področjih. Precej, skoraj popolnoma narobe začrtane. In tako, ki Krišna sam reče Arjuni, rekel je Arjuna, se pravi tukaj ne preveč jest, hkrati ne premal jest. Jej tukaj, da nikoli, zlata pravila, nikoli ne jest, ko nisi lačen. Drugo, jej ne jesti zvečer prepozno in pa tretje, jej skladno s tipom telesa, katerega imaš. Tretja zadeva. Četrto, ne jesti postane hrane. Peto, se pravi, ve se, jejmo čiste, naravne, vegetarijanske stvari. Šesto, jejmo posvečeno hrano, ki je pripravljena s srcem. Včeraj je ena gospa vprašala me, kako to narediti. Preprosto na en krožnik, ki ga sicer večina vas, se pravi, ki ga mi ne uporabljamo, daš gor hrano, jo že kuhaš v lepi, pravi, zdravi zavesti, to pomeni z veseljem, za nekoga, ki ga imaš resnično rad. In pa ni dobro, da je hrano, ko jo kuhaš, da jo poskušaš, se pravi, ne sme se poskušati hrana, plus živali ne smejo biti prisotne v prostoru, kjer se hrana kuha. Ne. Tako da, to bi bilo to. Potem hrano, ko skuhaš, jo na en krožniček postaviš za par minut, jo iz srca, se pravi, ponudiš, se zahvališ, so tudi v vseh kulturah molitve za to napisane, če kdo še nima prakse s temi stvarmi, preprosto za začetek iz srca ponujate zadeve. Zvečer danes bo pa tudi predavanje, kjer bom malo več govoril, ne na tem profilu, ampak na profilu Ananta Vijaydas, o odnosih med ljudmi, ki poskušajo takšen pristop k življenju prakticirati, in pa o nekih tehnikalijah še, kako neke nianse glede etikete, glede enih priporočil poznati in pa spoštovati ter slediti. Tako da, to in pa spanje je zelo važna zadeva. Se pravi, čim prej zvečer, optimalno je nekje ob 9, pol 10, iti najkasneje spat in pa zbuditi se 2 uri pred sončnim vzhodom. To je nek optimum, zdaj koliko ima kdo od vas življenje skladno s tem je zadeva opet izbira vsakega posameznika, priporočljivo je pa tako, se pravi, ne preveč, ne premalo. Ker če preveč spiš, če spiš 9 ur ali pa več, boš sigurno pod močnim vplivom tamasa, se pravi nevednosti. In že lahko vidiš potem, koliko ljudje spijo. Veš, v kateri energiji, v kateri guni so.
Spanje nekje med 7 pa 9 ur se smatra za guno strasti. Kar je spanje 10 plus, je guna nevednosti, kar je pa nekje 6 do 7. Cirka spet, smo različni, imamo zdravstvene predispozicije različne, imamo stari, smo na različno telesa. Tako da nekje 6 do 7 maks se priporoča spati. Najboljš pa je zbuditi se takrat, ko se intuicija zbudi. Se pravi, ko se telo zbudi, ko te Bog v srcu zbudi, takrat se vstati, puf, iti naprej in to je to. Tako da naprej, kdor je zmeren v jedi, spanju, zabavi in delu, se lahko posveti vadbi joge in se tako reši materialnega trpljenja. Še enkrat podarjamo, se pravi, biti zmeren v jedi, spanju, zabava, tudi te, zabava se priporoča v Bhagavad Giti. Se priporoča. Sicer v ruski verziji je prevod, kak je že, zabava, ni oddih, ampak je na en drug način prevedeno, je predvsem v sprostitvi na en tak način. Ena od važnih zadev, znati se spočiti, znati počivati. Spanje še ne pomeni počitek, če spiš v nečistnem prostoru, če spiš v kraju, kjer se stalno štema, kjer si vznemirjen, to ne pomeni, da se boš spočil. Je pa izreden počitek, to, ko sem ga včeraj recimo imel, ko sem s prijateljem govoril, fantastična družba, fantastična vprašanja. Eno super vprašanje me je vprašal. Rekel je, kako veš, Andrej, da slediš, oziroma da ne imitiraš učen? Kako veš, da živiš svoje življenje, da ne živiš življenje ljudi, katere si mogoče srečo spoznal in furaš za njihovo? In smo na zelo lep način govorili lahko vsem tem. Zvečer bom govoril tudi o eni kvaliteti, oziroma zjutraj sem objavil tudi video. Tisti, ki se res upate, poslušajte video. Izrazito močna tema, ki vam pomaga zelo ojačati odnos s samim seboj, z vsemi ostalimi in še posebej na vzgor, do življenja, do narave, oziroma do Boga osebno. Močna tema. In pravi, da se lahko jogi, se pravi, da se lahko zbalansira nekdo, ki ima življenje uravnovešeno. Delati ne bi smeli preveč tudi. Nekje 6 ur se priporoča dela in modrost priporoča, da delaš, da naj bi človek toliko delal, da lahko telo normalno pri življenju ohranja. To pomeni, se pravi, da imamo nekaj za jesti, da imamo nekaj za spiti, da imamo nekje za biti, da smo pod streho, da nam nekaj kapla po glavi in dosta. To ne pomeni iz danes na jutri. Zdaj bo to kjer čudno razumel. Ne, to pomeni, da trajnostno smo tako organizirani, da imamo vedno vsega ne preveč, ne premalj. Tukaj pa spet rabi človek malo zdrave kvenčke pameti, malo inteligence. 6 ur. Enega kolega sem vprašal, predle enega učitla, Agni del prebuja. On je rekel, jaz sem delal, imel sem veliko restauracijo, gostilno, prav lahko bi imel izrazito veliko prometa posebno. Prav, ko smo videli, da imamo dost za osebne potrebe, da lahko preostanek časa posvečamo en drugem, posvečamo stiku z literaturo takšno, posvečamo delo za ljudi, posvečamo petjo, mantram, ne. Se pravi, smo zmanjšali obseg dela. In to ne bi sploh ljudje, večina vas, ki me posluša, ste nekje tam 40, ne, 50, 60 nekateri že. In v teh letih sploh človek ne bi imel minimalne telesne zahteve. Jaz že recimo, evo, pri 35-ih poskušam minimalne potrebe imeti. Kar pa je, recimo, sredstvo, kar je energije, se pa posveča za to, da se knjiga, da se literatura tiska, da se lahko predavanja izvaja, da se tistim pomaga, ki rabijo pomoč, da temu posvečaš energijo. Tako da, pri tem človek potrebuje pomoč. To mislo pri čem? Kaj mislite s tem? Pri čem človek potrebuje? Človek pri vsem rabi pomoč. Jaz, če ne bi imel, ali pa da nimam pomoči od ljudi, ki me držijo, ki skrbijo za to, da mi znajo diktirati razne zadeve, da me znajo motivirati, angažirati, da se lahko učim od njih. Vaša pomoč, da lahko sploh nekomu delim te stvari. Vsak od nas rabi pomoč in to je eno izmed zelo dobrodošlih spoznanj. Pri vsem. Zato si sam rad pomagam, se pravi, za dobro prakso vseh ljudi, ki so na določenih področjih najboljši in naštudiram njihova dela, stopim v stik z njimi, delam nekaj za njih, tako da sem še bolj z njimi povezan, preko tega njihove kvalitete usvajam, s kom se družiš, takšen si, koga služiš, takšen si. To je to. Pri tem, da vemo, kaj je ravnovesje, to je to. Zato, to mislim, jaz verjamem, da naša naloga ni nič, ne vem, stvari po svoje študirati. Samo mi danes smatramo, da je avtentičen eden, ki vse po svoje dela. Vse po svoje. Verjamem, da to ni res. Avtentičen je nekdo, ki
poskuša zdravo kmečko pamet uporabljati, učiti se od vseh. Hkrati pa glede na svojo dano situacijo, glede na svojo psihofizično naravo, glede na svojo edinstvenost, na svoje karakteristike, na svoj okus, primerno glede na kraj, čas, okoliščine, spravi vse to v prakso. Mentorstvo, to mislim, apsolutno verjamem, da tukaj imamo vite različne nazive. Danes kdorkoli je na kjerenkoli področju uspešen. Pokažite mi eno osebo, Nikola Tesla je istemo ljudi, od katerih se je učil. Imel Vive Kanando za mentorja. Potem, ko košarkaši imajo vsi mentorja, v nogometnih klubih, kamorkoli prideš, Ansu Fati, recimo je Leo Messi, ga mentorira. V kjerenkoli področju si, včasih ste bili pa starejši mentori otrokom, mama, se pravi hčerki, najbolj, in ostalim, oče je bil mentor ostalim, se pravi sinovom, kakorkoli to rečeš. In kirurg, če želiš postati, rabiš mentorja. Če želiš postati človek veliki, rabiš mentorja, ker se ve, od koga se je treba te stvari učiti. Zato se danes v čudni kulturi smatra za šibkost, da se od nekoga učiš. Ko pa zdaj rabiš, kam je pa on govoril? Šibkost, neumnost. Prva priporočilo vedskih spisov je pristop k ljudem, ki poznajo znanje, ki poznajo resnico, ki poznajo modrost, da te rekli, lega, še eden, ki pozna resnico. Ali je lahko tvoj partner, tvoj mentor? Absolutno, pametni se od vseh učite. Od vseh učite. S tem, da če bi recimo to mislil, zdaj, da sem poročen, pa da imam, da je žena moj guru, v smislu tega, da sem jaz ko pupi njen, pa da na to ni zdrav odnos. Kar verjame tudi, da nimate tako zastavljeno. Lejte, optimalno je bilo v vedski kulturi, da je oče bil, se pravi, mentor družine cele. Mentor v obliki tega, da je resnično, natančno, jasno poznal življenje in je znal primerno poskrbeti za vse okrog sebe in za ženo in za avtomatsko ženo je pa njega mentorirala v njenih kvalitetah najboljših. In so en drugega mentorirali, ker prav danes zadnjih par generacij nimamo, se pravi, stika z znanjem kvalitetnim. Se zato priporoča pristopiti k ljudem, ki poznajo življenjska področja, ki jih želimo sami naštudirati. Vidite, od čistih osnov, kdaj jest, kaj jest, že tukaj smo, ne? In smo avtomatsko pod vplivom nižjih energij, nižjih gun. Če nimamo, se pravi, hrane, balansiranja, počitka, komunikacije, moški, ženska, otroci, odnos do starša, odnos do življenja. Tako da tisti, ki ste pa res pametni, se pa tako ali tako od vseh učite. Ampak imamo tudi tukaj, vidite, večkrat omenjam recimo duhovne učitelje. Tri tipe sem jih že omenil, to verjamem, da že vsi poznate. Se pravi, eden, ki te seznani, zaznani takimi, eden, ki te mentorira, usmerja, šikša je zraz za to, in pa eden, ki te pa, tisti, ki želite, so da, ki pa se resno primajo določenega procesa, kar se tiče razvoja resnične prave joge ali pa ravnovesja fokusa pravega, ki učijo gita, ne bi bil fokus vedno na absolutno resnico usmerjen. Je človek to išče. In imamo, se pravi, tudi tukaj tri vrste učiteljev, se reče. Eden je z obema nogama v materialnem svetu, se pravi, ki te uči, ne, tukaj je redko, cel pa korenček, pa tole naredi, povsem v materialnem svetu, ampak učitelj, duhovni, so še vse. Potem drugi učitelji so tisti, ki so z eno nogo v materialnem svetu, z eno nogo so pa v duhovnem svetu. Hvala vam, Tomislav, da podpirate naše projekte z donacijami, z deljenjem literature, z vabili v vaše kraje, z povabili ostalim, da strani sledijo. Hvala vam, da delite to vse z nami. In se pravi, druga vrsta mentora ali pa učitelj je pa ta, ki ima eno nogo v materialnem svetu, z eno pa tudi kaže ali pa špeja v duhovni svet. Tretje vrste mentor je pa tisti, ki so pa z obema nogama v duhovnem svetu, ki nimajo pa nič z materialnim svetom okrog nas, ampak živijo izredno izolirano. In tudi vede učijo, da ni razlike med temi tremi. Da ni razlike med temi tremi. Zato bi rad zvečer malo več stvari še omenil, ker so odnosi zdravi, vidite, že do telesa je zdrav odnos, sploh do ljudi okrog sebe, do vsega okrog nas. Najbolj važna zadeva, če želi človek biti zbalansiran in pa uravnovešen. Daleč najbolj važna zadeva. In naprej pravi, naslednji vers. Dobro vprašanje. To mislim. Reče se, da človek, če ne sprašuje, če samo posluša, ne more bistva vsega zajeti. Ne more. Ne, še posebej, če uči ljudi, od katerih se uči. Ne bo nikoli se mogel naučiti tisto, kar bi se rad. In to lahko točno vidiš, recimo, kot te. Ampak to je tema bolj za zvečer, imam občutek. Zato, ja, prva področje, ki se priporoča ljudem, ki se želimo karkoli naučiti, da sprašujemo ljudi, ki imajo odgovore za nas. Začne se pa s tem, da vsaj v eter pošleš vprašanje. Ne, kva je za to, lagriš v gost, se zadereš, kva je za to, rad bi vedel, rad bi slišal, rad bi razumel.
In so, prideš v stik na en način za vsem, kar iščeš, ali pa kar rabiš vedeti. In naslednji vers pravi, za jogija, ki z vadbo joge obvlada dejavnosti uma in se osvobojen sleherne materialne želje ustali v transcendenciji, je rečeno, da je neomajen v jogi. Se pravi, jogi pomeni nekdo, ki je zbalansiran. Jogi pomeni, ne pomeni nekdo, ki zna, ki telovadi samo. To je en zelo ozek koncept joge. Smo včeraj to zatem poslušali od Aleksandra Hakimova. Joga pomeni nekdo, ki je povezan z življenjem, ki je miren, ki je zadovoljen in pa predvsem, ki se odpoveduje svojim sebičnim, egocentričnim željam kontrolirati svet, tako kot njem paše. Hkrati je pa naloga pravih ljudi, a pa zdravih oseb, ne popolnoma se osvoboditi želje po kontroli sveta. To zdaj pa lahko zveni čudno. Kaj zdaj, nekje govoriš, le ja, nekje ne. Človek ne bi vedno vse, kar počne, delo na tak način, da brani zdravo kmečko pamet. Da brani dobroto. Da ne pusti, da se izkorišča kogarkoli. Da darmo ščiti bi bilo izraz v sanskrtu. Dharma pomeni nek naravni zakon ali pa neki višji zakoni. Nravstvenost je rusko, težko se prevede to. Neka zdravo moralo, etiko. In bi človek naj vedno poskušal na to frekvenco, se pravi dobrote, čistosti, svetosti pa ljubezni se ustaliti in um vedno na to med preklopljen. Da posod išče, kje lahko ohrani to, da se lepo en za drugim dela. In kaj lahko sam da poleg tega. Nikakor pa ne, tudi tukaj Arjuna, oziroma Krišna Arjuna priporoča v Giti, da ne priporoča joge ali pa iskanja ravnovesja kot jo marsikjer razume samo v obliki tega, da se nekam probaš umakniti od sveta in nič med za niti žlahto, niti za svetom. Pravi, ta joga ni praktična za ta del življenja. Pred dnevi se je močna debata odprla glede nosečnosti in pa glede mleka. Mleko sem včeraj že komentiral, nakratko, da se ne ponavljam po nepotrebnem, je vedel čijo, da je mleko krav, ki so tretirane kot družinski člani, kot oseba, brez nasilja. Daleč najboljša hrana za um človeka, oziroma za razvit okus za življenje, za omehčati srce si, za razvit okus za take vsebine, celo za ego malo omehčati. Mleko. Ampak obvezno od krav, s katerimi se lepo dela. Ne to mleko, kar ga dan danes večino ponujejo. Druga tema je pa bila nosečnosti, joga. Ni priporočeno, zato ker je treba telo v čim bolj naravne položaje spraviti. Ker ne boš otroka ne vem koliko raztegval, pa zategval, pa mučil, ampak absolutno sprehodi, dihanje normalno in pa izrazito zdrava družba. Zdrava družba kot nuna pravi, trsuno ne bi človek živel takrat, ko je v tistem stanju. Tako da, veliko ljudi se je na te dve temi, se pravi, precej grdo odzval. Spet razumemo vsak svoje stališče. Sam probam stališče modrosti slediti in pa zagovarjati, ki ne dela kompromisu zaradi naših sebičnih interesov, ali pa zaradi naših, zato ker ima tvoj oče vinogradništvo, boš zdaj govoril, da je vinček dober. Ne bom, čeprav doma, jaz tudi njem povem, ni glih dober, ali pa sam zato, ker je moj bratranc v klavnici delal, ja, ok, se lahko živali, pač imam bratranca, ne bi smel tega delati. Ravno, ko začnemo delati kompromise za resnico, takrat začne družba toniti. Je pa velika naloga vseh nas, da znamo primerno, glede na kraj, čas pa okoliščine, dozirati stvari in pa v prvi fazi sam pri sebi prakticirati, karkoli delaš. Česar jaz sam ne počnem, Andrej, nima smisla javno govoriti. Ne o disciplini, ne o ravnovesju, ne o askezi, ne o dobroti. Če vidiš, da sam ni glih tukaj bliz tega. In pravi naprej. Kakor plamen svetilke v brezvetrju ne plapola, tako je transcendentalist obvladanega uma zmeraj stanovito na meditaciji o transcendentalni vrhovni duši. Se pravi, tukaj piše o temu, da ne bi, tako kot, razumete, se pravi, kot plamen sveče, ki imamo tudi pred seboj, kjer ni nobenega vetra, nič ne plapola, ampak je stanovitno mirna. Ne bi tudi vsak od nas imel stalno fokus nad dušo, na dobroto, na čistost, na svetost, na Boga osebno in karkoli delati v tem duhu, v tem kontekstu. To pravda je pravo ravnovesje. Ker um se lahko umiri šele takrat, ko se na nekaj stabilnega fiksira. Dokler je na relativne teorije o odnosih fokusiran, na relativne teorije o zdravju, o nastanku sveta,
ne vem še čem, ne bom miren, zato ker se stvari stalno spreminjajo. Se veste, uno pride ekonomist v šolo pisati test, po 10 let zatem, ko je že diplomiral. Ne, pride pisati test, piše isti test, ne, pade. Pa pride pa do učitla, naprej ga je pa naredil pred 10 leti. Pride do učitla pa ga vpraša ti, zakaj, ne, kako je to možno, da sem padel, ne. Vse so bili ja isto vprašanje, ne. Pa mu reče učitelj, ja, vprašanja so ista, ampak odgovori so pa drugačni zdaj. So nekaj novega poštudirali, nekaj niso vedeli, ne, in ni bilo rezultata. Tako da, naslednji vers prav. Ko človek, ki vadi jogo, doseže popolnost, imenovano trans ali samadhi, se povsem vzdrži materialnih umskih dejavnosti. Na tej stopni lahko s čistim umom vidi vrhovni jaz, ter uživa in se radosti v njem. Tako radostno uživa brezmejno transcendentalno srečo, ki jo doživlja s transcendentalnimi čuti. Zato rekli, kva to nekaj vse transcendentalno. V tem večeri je Aleksandar Hakimo govoril na lekciji, da vsak od nas ima čutila, ampak namesto, da smo preveč eksterno aktivni s čutili, probati noter čutiti druge, videti, slišati druge. In ta čutila lahko pa razvijaš šele, ko poskušaš čim bolj nekako mirno, pa tak čisto preprosto živeti. Takrat se okrepijo notranji čuti. Intuicija predavanja smo iz danes predstavili na enega od naslednjih vikendov, tako da bomo takrat tudi malo več o tej temi govorili, če boste želeli. Nikoli se ne oddali od resnice in meni, da ni večjega dobitka. V takem stanju ga niti največje težave ne morejo omajati. Tak jogi je resnično osvobojen vsega trpljenja, ki se poraja ob stiku z materijo. Vidite, problemi pridejo ob stiku z materijo. Se pravi, predvsem zakaj? Zato, ker zaradi vpliva gun različnih poskušamo usmerjati svet okrog nas. In gune poskuša nas, materijo nas privlači, predvsem naša čutila in bi šla sem in bi šla tja. In na besede čudno včasih reagiraš nezdravo. Zato pravi, ne, jogi, človek vadi jogo z odločnostjo in vero, ter ne skrene z izbrane poti. Zavržena je želje sebične, ki se porodijo v umu in tako z umom obvladuje čutila. Postopamo korak za korak s pomočjo razuma, ki ga podpira trdno prepričanje doseže trans. Um osredotoči na naddušo, na vrhovno dušo in ne sme misliti na nič drugega. Tukaj konkretno opisuje Krišna Arjuni proces joge kot meditacijske joge. Se pravi, nekdo, ki se nekam usede, umakne in razmišlja samo od nadduši v srcu. Včeraj je bilo govore o tem, se pravi, da na kak način poskuša s to vrsto meditacije dosežiti mir ali ravnovesje. S tem, da je Arjuna tudi sam do konca tega poglavja, ki ga ne bomo danes dohitel, ker je precej dolgo poglavje, pravi, da je ta vrsta joge nepraktična. Prav to ni za mene, jaz ne moram na mir sedeti dolg cajta. Jaz imam noge nemirne, ne, začnejo me srbeti dol, moram se premakniti, moram se vstati. In tudi Krišna zato Arjuni reče, lej, ja, razumem in te vidim, da ta, ampak sam ti povem nekako, za druge, ki bojo te stvari raziskovali, da ne priporoča toliko te vrste joge. Hkrati pa priporoča, da se um osredotoči na nekaj čistega. Ne? In da si preprosto v umu stalno osredotočen, pa miren, ne pa zgolj fizično mogoče. Ampak da si lahko fizično fest aktivn, se pravi in na vrtu, in v službi, in v družbi, hkrati imaš pa um jasno osredotočen na najviše dobro, na vrhovno dušo. Da vse, kar delaš, delaš za njega oziroma za njo. Kadarkoli um zaradi svoje narave nemirne, in nestanovitne narave odstava, ga mora jogi obvladati. Jogi, ki osredotoči um name, doseže najvišjo popolnost transcendentalne sreče, ker se dvigne nad guno strasti in spozna, da se kvalitativno, evo, zdaj pa govor o samopodobi pa samozavesti, pred dnevi smo imeli seminar, ker se dvigne nad guno strasti in spozna, da se kvalitativno ne razlikuje od vsevišnjega, je osvobojen posledic vseh svojih preteklih dejanj. Kvalitativno učijo spisi, da nihče od nas ni različen od izvora našega. Kvalitativno. Smo pa kvantitativno različni. Tako kot kapljica vode je enaka po kvaliteti kot voda, kot ocean. Ma, ne, H2O. Ampak ocean ima ogromno kvalitet, ogromno obseg. In primer za nas, da imamo, isto smo večni, kot je izvor naš večen, isto vse vemo, kar tudi on se ve, pa isto smo večnost, pa radost, se pravi večni, srečni, pa vedenje imamo o vsem. Razlika pa v nas pa je, da smo po obsegu, se pravi, da smo majčkeni,
Majčki in zato rekli, kot, če si rekel, da smo kvalitativno enaki, ja, tako kot kvalitete imamo, lepote pa vsega iste, kot jih ima naš izvor, tudi ampak v mali, mali meri, ki pa povsem zadošča za vse naše potrebe. Vse naše potrebe. Aleksandar je prav, v čem je povezava, da se očetje nekako boljših odnosih s hčerami, mame pa sinovi. Je to mogoče veza za moško in žensko energijo? Seveda, tem govorimo na drugih lekcijah, na drugih predavanjih. Tako da, evo, naslednji vers pravi. Samo obladan človek, ki stalno vadi jogo, se očisti vseh materialnih nečistoč. In v ljubečem transcendentalnem služenju gospodu doseže najvišjo stopnjo popolne sreče. Pravi jogi pravi, Krišna me vidi v vseh živih bitih in vsako živo bitje vidi v meni. Zares, kdor je dosegel samo spoznanje, povsod vidi mene, istega vsevišnjega gospoda. Nasploh so starši bolj povezani, otroci za mamo. Zakaj? Pred dnevi sem poslušal lekcijo Dmitrija Smirnova, ki pravi, da mitohondri, ki zelo močno vplivajo na naš okus za življenje. Jaz tega ne poznam dost dobro še. Ampak pravi, da mitohondrije vse dobimo se strani mame, da oče nima nič pri tem. So pa naravno bolj povezani. Zakaj? Zato, ker se preko tega, se pravi, dva pola, se pravi, moška narava pa ženska narava, ki sta si a priori povsem različna. Povsem različna. To, kar v filmih ne se piše o nas, pa to je praktično vse zgrešeno. Ampak je zato, ker na tak način se pravi duša, ki ima subtilno telo žensko, naravno, da se lažje zbalansira, da pride v svojo zdravo stanje, naravno, se pravi imeti lepe lastnosti enih in drugih, je zato bolj povezana z očetom. Avtomatsko pa duša, ki je pa v moškem telesu, se pravi kot sin, se rodi mami, pa ker ima mama pravilno bolj izraženo žensko naravo, bo zato z njo veliko bolj povezan. Tako da, to. Me pa čudi, ko to si vprašala, ker si že toliko predavam poslušala, imam, kako da imam občutek, da si nekako že velikrat slišala na te zadeve. Tako da, to. In najlepše pri tem je, da človek, ki poskuša, se pravi, na tak način prakticirati življenje, od tega, da je zbalansiran v jedenju, da se druži z zdravimi sebinim, da meditira, da mantra, se naravno vse energije v telesu balansirajo. Danes sem tudi bral malo kaj čakre, blokira vse naše. In zato sem, evo, tudi pred dnevi kar bil malo posebej jasen pri tem, ko sem s kolegicam govoril, ki želijo ženske kroge organizirati, da ne pride do tega, da se bo samo zgolj ali pa le žensko energijo krepila ali pa samo zgolj, ali samo zgolj moško, ampak da se avtomatsko v vsakem od nas balansira to in da se tudi na višjih nivojih funkcionira. To mislo prav otrok se s tistim poveže, katerim posveča svoj čas, absolutno. Jaz se spomnim, kak sem bil s stricem povezan, ko mi je ogromno časa posvečil, resnično sem ga imel rad. Kot očeta, da ne rečem celo ne, še bolj kot pa očeta takrat. In je, včeraj sem objavil en, danes jutri en krasen citat prav, en iz Srbije, mislim, da je gospod. Namesto, da stikamo po preteklosti, ja tam leta 45, pa leta 18, pa leta ne vem kje, pa leta 91, dajte raj čas posvečati domačim svojim trokom. Čas posvečati. Tukaj biti, živeti v tem momentu. To tudi pomeni ravnovesje pravo. Tukaj biti. Se pravi, iz zgodovine se učiti, na preteklost se prepravljati z aktivnimi, se pravi, iz zgodovine se učiti, na preteklost pa se tako prepravljati, da v tem trenutku delaš nekaj, kar in v tem trenutku smiselno in kar bo v prihodnje smiselno. In sploh v teh časih, kjer jih smo zdaj dolgoročno, gledajte, ne ostati odvisni od kapitala okrog vas. Če boste to ostali, pozabite na kakršnokoli jogo, na kakršnokoli balans. Ker človek, ko je stalno od negotovih verov odvisen, kako boš sploh razmišljal pa se umiril, če te za eksistenco sebe pa za varnost otrok skrbi. Ampak intenzivno delati na temu, da se osvobodimo nekih vezi nezdravih, v smislu tega, da smo nezdravo odvisni ali finančno, ali socialno, ali emocionalno od sveta okrog nas. Kako to narediti? Male dnevne investicije. Male dnevne investicije na področju samoskrbe, na področju mentalitete, pa na področju duhovnega znanja. Na področju tega. Tako da, če imate karko za vprašati, lahko še kaj vprašate. Ali pa komentirate. In pravi Krišna za tistega, ki me vidi posod in vse vidi v meni.
nisem nikoli izgubljen in tudi on ni nikoli izgubljen za me. Tak jogik iz ljubezni in oddanosti služi nad duši, vedoč, da se nad duša ne razlikuje od mene, ostane zmeraj v vseh okoliščinah povezan z menoj. In vidite, kaj je večja ravnovesje, večji balans, večja joga, kot da čutiš, da si večno povezan. Kaj je večja? In jamstvo tukaj v literaturi. In pa jamstvo sploh pri ljudeh, ki te stvari prakticirajo, testirajo. Tako da, evo, včeraj smo govorili še o ostalih zadevah, kako um ohrani zdrav, naslov, se pravi zdrav um, pomeni pozitiven um, pomeni osredotočen um, jasen, z jasnim ciljem, fokusom, se pravi na više dobro, na vrhovno dobro in pa na odkritje svoje darme, svojega poslanstva. To pomeni dober, jasen fokus, ki se dodatno trenira za mantro, s katerimi smo zjutraj začeli, za hrano, čisto, zdravo, okusno, tak da. In to sploh Judita, ko si opisala, se pravi delati na družini je še posebej prva primarna darma, dam. Prva primarna darma, dam. Ni pa vaša edina darma. Ampak bi predvsem naj znale, se pravi na tem področju, znati ravnovesje vzpostaviti. Da se bojo mama, pa, da se bojo stari starši pa otroci razumeli, da se bojo sorodniki razumeli. Tukaj imate dame neverjetno moč, če si vzamete čas za to, da malo probate začutiti, kaj ne, kaj pa on rad sliši, če se on ne mara, pa če se ona ne mara. In da ste tukaj nekdo, ena taka sveta oseba doma, ki pomaga celico planeta zdraviti interno. Tako da, evo, to sem želel danes nakratko z vami podeliti. Če nimate dodatnih komentarjev, se vam zahvaljujem za prijeten začetek dneva. Zvečer, dobrodošli tisti, ki vas zanima to na predavanje o odnosih in pa o etiketi, se pravi o nekih priporočilih, kako se sploh znotraj ljudi, ki poskušamo skupaj nekako zoreti ali pa raziskovati, organizirati, da bomo čim lažje en drugim pomagali in pa sebi. In pa jutri bo daljši seminar, ko vas odnosi zanimajo, se pravi na teme zaupanje, odnosi, življenje in pa kako biti dober, ne pa naiven, ne v odnosu do drugih, ne v odnosu do telesa, ne v odnosu do življenja. Tako da, hvala vam še enkrat za tak lep odziv tudi danes, želim vam čudovito nadaljevanje dneva in pa vse dobro do naslednje.